Tomas Hralj, enajstletnik iz Maribora, se je odločil za izredno plemenito dejanje. Daroval bom svoje lase. Nazadnje se je postrigal pred skoraj 5 leti. Na račun svojih las je v šoli slišal nešteto žaljivk, a se kljub temu ni dal. V prvem razredu tam, pa v drugem so me zabavali za dolge lase, potem pa sem pač me mama grd držala, da se jih ne bi postrigal, ker sem si v vrtcu rekel, da bi rad imel, ko bom šel prvi razred, da bi imel dolge lase in potem pač so me zabavali. Potem pa sem imel pata rekla, da se ne smem pustiti in potem sem pač si pustil še in zdaj pač sem se odločil, da bom daroval. Izredno dolge lase imata tudi njegova mama in sestra. Njega pravzaprav se nam ne zdi nekaj posebnega, mogoče se to zdi vam, mogoče, ki imate malo krajše, nam pa je to v bistvu vsak dan. Elanina nam je povedala, da se ji je brat zdel pravi frajer, a kljub temu je vesela za njegovo odločitev. Ja, zelo se mi je zdelo tako zanimivo. Za fant je to bolj, kak ne rečem, neobičajno, ja. Pač, fant je malo rajši krajše lasi, pa to. O svoji nameri je povedal le nekaj prijateljem, se želi, da druge preseneti. Rekel sem, da se bi rad malo krajše postrigo in potem mi je rekel, da lahko darujem, potem pa še spet pet let pustim, pa spet darujem. Se mi je zdelo, da bo to fajn, če bom vsakih 5 let daroval. Ko se je odločil, da želi imeti dolge lase, sta ga starša pri njegovi ideji podprla. V bistvu spoštujem njegovo odločitev. Pravzaprav smo njegovo odločitev tudi spoštovali takrat, ko se je odločil, da bo imel dolge. Preden je šel v prvi razred, je rekel, da bi račal za čopkom v prvi razred in takrat smo mu rekli, ok, to je v bistvu ena odločitev, za katero v bistvu rečeš težko ne. Res pa je, da to potegne za sabo pač delo staršev. Kljub ponosu je bila mama nad njegovo odločitvijo presenečena. Jaz mislim, da je vseeno to eno tako dejanje v dobrobit drugih. On pravi, da v bistvu drugi bolj potrebujejo laske kot pa on. In da laske rastejo in da čez 5 let bo lahko spet naredil nekaj dobrega. Preden se odpravi proti frizerskemu salonu, mu je sestra izmerila dolžino las. 4 cm. Preden je frizerka postrigla prvi pramen, smo za trenutek pomislili, da si bo premislil in pobegnil iz frizerskega salona. Ker je bila odločitev zares drzna in pogumna, mu je mama dovolila, da si začasno pobarva modre konice kot nagrado. Britanski dobrodelni sklad Mala princesa brezplačno izdeluje lasulje za otroke, ki so prestali zdravljene s kemoterapijo in se posledično soočili z izgubo las. V Sloveniji jih zbira frizerski studio iz Domžal. Lasje morajo biti dolgi vsaj 30 cm, speti v čop in umiti, vendar brez dodatka balzama. Če imate dolge in zdrave lase, se bodo otroci onkološkega oddelka prav gotovo razveselili vaših donacij.